piše, prva točka su svi vitezi Nikte Bečki, živi smo živi. Drugi met je šao šao predalje, nećete biti na tri. Super uspješan, druga točka. Nećete biti živi. Super uspješan. Četvrta točka su se živi smo živi. Usto tretja, pardon, pardon, tretja točka. I to za prvi uzdek. I to što? Tako zdaj pa Aja neče z Riko, Rika je tukaj umirila. Lahko vsi člani Rike, lahko pomagajo, pripravljajo, ogromne črke Aja in osebka čez Riko. Tako da, zdaj bomo videli, kako se to hitro naredi. Tri še zdaj. Na si ti še videl. Se upravičujem. Mogoče Riko, da bo to hitro. Ful hitrej, ampak ni bo hitro. Ampak še zmeraj, daleč je hitrejši. Brava, ne? Mi bo rajtala. Udoj, vidi, kukaj reke skoče dovolj energije za enodavski pis. Ja, ja. Veš mi ga silo. Skočili mu raje. Napora je treba vložiti, da si človek lahko pripori vrtovirjo prsta. Bravo, aplavz očitno! Uspelo doseči standard turškega mojstra. Bodo dobili svoje terje, bodo naredili vrtavko, naredili vrtavko, aplavz! To pomeni, zaslužili so si terje, zdaj pa hitro odecite na pškajte in skažite se! Lavci! To! Požrtvovalne taktike, Adamra Obertima! Bilo razočarno se, da ne mi začel nekaj nove pesmi. Mislim, da so se tudi spodniki zapomnili. Tako, dekle je pošmečkano. Morda je zradilo. Tako hitro naprej ne treba še. Treba je napiti vrbi. Preveriti. Ok, dovolj petja. Se upravičujem, naslednje leto ne bo tega petja. Bomo pa nike pivke dali. Tako hitro naprej, pošlečkajte dekle. Bo uspilo. Sli štirka ena. Šavu, nimo. Je šlo vse lepo čez, sploh ta finalni obračun je bil zelo pester, če ga niti nismo pričakovali tako. Čutimo pa, da je treba z vrtomirjem prstanom nekaj narediti, tako da se bomo mogli mi kot producent, pa idejni vodja, pa agencija se bomo mogli zelo hitro vsesti skupaj in pogledati, ali zdaj to zadevo peljamo nekam naprej, tako kot je pač te zadeve treba peljati.
ali pa pač mogoče reči, da je bil to zadnji vrt umiril prste. Ker je pri tekmovanju lepo, samo presežka pa že nekaj časa zelo mogoče več. Ne? Drugače pa verjetno zelo lepa popestritev srednjeveških dnevov. Sem bil pa zelo zadovoljen z, z delom skupine tega društva, ki so nam letos, pomagali ta vrata postaviti. Kdo ve? Kdo ve. In sem zelo vesel, da smo dejansko zdaj cel Vrtomirjev prst dejansko sproduciramo z ljudmi iz Kamnika. Absolutno sodelovanje tabornikov, tudi MC Kotlovnica,